Občina Kozje je v letošnji pomladi pristopila k številnim projektom na različnih področjih in na območjih celotne občine, ki jih izvajamo. In eden takih je zagotovo tudi ureditev športnih parkov za sprostitev, rekreacijo in druženje. In ta projekt smo poimenovali Dobimo se na igrišču. In tudi danes smo se dobili tukaj na igrišču, v Lesičnem osnovni šoli, da namenu predamo nova igrala, nove naprave za medgeneracijsko druženje. Seveda v sklopu tega projekta pa je urejena tudi knjigobežnica. Za osnovno šolo Lesično pomeni ta otvoritev igrišča zelo, zelo veliko. Tudi mi usmerjamo na šoli učence pri športni vzgoji za razvijanje raznih motoričnih sposobnosti in tudi vseh drugih dejavnosti. To igrišče bodo lahko uporabljali v sklopu samega pouka, pa tudi v prostovoljnih dejavnostih, tudi popoldne, v OPB-ju. Najbolj so se pa razveselili plezalne stene. To igrišče pa ni namenjeno samo športu. Prav knjigobežnica pomeni za nas veliko pridobitev, kajti tudi na šoli preko kulturnih dni in vseh prireditev spodbujamo učence k branju. S tem pa neposredno lahko spodbujamo tudi njihove starše. Ko bodo otroci prišli na igrišče, si bodo lahko tudi starši sposodili knjige ali pa brali poleg zraven svojih učencev. Mi jih bomo spodbujali, da bodo redno prinašali knjige, povezali se bomo s knjižnico v Lesičnem. Tudi knjižnica bo skrbela, da bo ta knjigobežnica vedno polna. Lepo pozdravljeni v imenu Razvojne agencije Sotla. Razvojna agencija Sotla kot javni zavod, kot strokovna inštitucija, ki podpira razvoj našega območja, deluje tudi na območju občine Kozje, ki je bila tudi soustanoviteljica lokalne akcijske skupine Obsotelje in Kozjansko. Lokalna akcijska skupina deluje že od leta 2008 in njen namen je predvsem v tem, da spodbuja oziroma omogoča sofinanciranje tistih projektov, ki so v lokalnem pomenu izrednega pomena za razvoj območja in bi verjetno težko dobili kakšne druge vire financiranja. S tem, ko se prijavijo prijavitelji na javne pozive lokalne akcijske skupine, jim je omogočeno financiranje projektov z nepovratnimi sredstvi iz Evropskega kmetijskega in regionalnega sklada. Tudi ta projekt, kjer smo danes, je prijavila občina Kozje in nas zelo veseli, da so ga v bistvu prijavili tukaj, kjer dejansko vemo, da je projekt izrednega pomena za to celotno občino in pa širše okolje. Takšnih projektov s podobno vsebino je bilo že na območju potrjenih 66, razdelilo se je že 1,2 milijona evrov in mi načrtujemo to vrstno delovanje tudi že za novo finančno obdobje. Tako da vse vljudno vabimo, da se nam pridružijo ali kot člani lokalne akcijske skupine ali pa tudi kot potencialni prijavitelji na bodoče javne pozive. Zdravo, jaz sem Nika, sem domačinka in bodoča uporabnica knjigobežnice. In kot literatinja in kot navdušena bralka moram reči, da mi je strašansko všeč, da je prišla takšna stvar še v naše kraje. Moj prvotni plan je seveda knjigo noter pustiti in sicer bom pustila prvo damsko detektivsko agencijo in sem jo posvetila za vse dame, ki bodo naučile svet, da se jih splača poslušati in jemati resno. In upam, da bo še kateri deklici to popestrilo potem branje. Se mi zdi pa nasplošno krasno, da je seveda povezava športa, povezava branja. Jaz, ki sem bolj bralka kot športnica, mogoče me navdihne še za šport. Upajmo. Tako da se veselim, kaj vse bo še prišlo.
Izjemno sem ponosna, da imam danes priložnost nekaj knjig vložiti v našo knjigobežnico, ki jo odpiramo tudi z današnjim dnem v mojem rodnem kraju na Bučah. Seveda verjamem in prepričana sem, da bodo mnogi prihajali sem, ne samo se sproščati na naše športno igrišče, ampak tudi si izposoditi kako knjigo. Namreč za Buče je ta pridobitev izjemnega pomena. Pred leti smo imeli tukaj osnovno šolo, kar nekaj desetletij je že žal ni več in seveda je to ena taka dodana vrednost temu kraju in kulturnemu utripu. In sem, bom rekla, izjemno ponosna na svoj kraj, na svoje krajane, občane in občanke. Za željo velikega obiska. To igrišče mi je všeč zaradi vseh igral, so ful zanimiva in sploh zaradi tistih keglov tam in seveda zaradi knjigobežnice, ki je napolnjena z veliko zanimivimi knjigami in zraven je klopca in lahko si prebereš knjige.